Nikov kit in ledena zima. Nik je živel ob morju z očetom in 4 mačkami. Lansko poletje je rešil majhnega kita, ki ga je v nevihti naplavilo na obalo. Z očetom sta ga vrnila v morje, kamor je spadal. Vendar Nik ni mogel pozabiti svojega prijatelja. Včasih se mu je zazdelo, da je v daljavi za hip ugledal njegovo repno plavut. Ampak vedno je bilo nekaj drugega. Prišla je zima in morje okrog otoka je začel pokrivati led. Nikov oče se je z ribiško ladjo še zadnjič podal na ribolov. Bil je že večer, stemnilo se je, očeta pa še kar ni bilo domov. Nika je začelo skrbeti. Gledal je na morje in čakal. Čakal in gledal. Potem pa je v daljavi le nekaj opazil. Oče, kdo pa drug? Oče je. Nik je preštel vseh 6 mačk. Vse so bile na varnem v hiši. Potem je zdrvel na obalo. Zvlekel je svoj čoln do vode, ampak morje je bilo zaledenelo. Moram biti pazljiv, je pomislil, ko je stopal na debelo plast ledu. Dlje, ko je hodil, močneje je snežilo, dokler ni več ničesar razločil. Izgubil se je. Potem pa je v soju luči poblisnila siva gmota. Očetova ladja, zagozdila se je sredi ledu. Nik je hitro splezal na krov. Oče, je zaklical. Njegov glas je votlo odmeval, ladja je bila prazna. Nik ni vedel, kaj naj. Ko se je stisnil v klobčič, si je predstavljal, kako se globoko pod njim vrtinči morje in postajalo ga je strah. Takrat je sredi teme v ladjo nekaj treščilo. Njegov prijatelj Kit, vsa Kitova družina mu je priplavala na pomoč. Kiti so skozi led porinili nosove v hladen nočni zrak. Peli so in prhali vodo in paro, medtem ko je led pokal in hreščal. Nekako so vedeli, kam morajo. Ladja je silovito butnila ob skale. Oče, je zavpil Nik. Nik, kaj pa delaš tukaj? Je zaklical oče. Moral sem te najti, je rekel Nik. Medtem ko se je zima počasi prevešala v pomlad, sta se Nik in oče pogosto spominjala tiste hude ledene noči. Noči, v kateri so ribiči rešili očeta, Kit pa Nika. Niku je bilo toplo pri srcu, saj je bila to noč, ko se je vrnil njegov prijatelj.